dobrodošli v tretjem kolesarskem izzivu. Tokrat smo se podali na nekoliko daljši brkinski krog, ki poteka iz Ilirske Bistrice prek Kari, Zajevšja, Pregari, nato na Prelože in preko Brema s našim znamenitim gradom. Izziv je nekoliko bolj zahteven, klanci so daljši in tudi bolj napornejši. Ampak verjamem, da vsi tisti, ki ste uspešno upravili z drugim izzivom in v teh dveh tednih oziroma tokrat celo v treh tednih, ker smo vam podaljšali izziv zaradi slabega vremena, ne bo to nobena težava, ampak samo nadaljni korak k pravilni formi. Najvišja točka tega kroga so sicer Pregarje, ampak na Preložah zaključimo s tistimi zaresnimi usponi. Na tako odprti cesti, kakor je ta, nas vrhovi in trud na vsakem usponu nagradijo s prelepimi razgledi. Tukaj lahko razgledamo vse od Nanosa do Snežnika in čez par sto metrov nižje, desno se nam odpre tudi pogled na celotno Čičarijo. Tega kroga je pa obisk grada Prem. Glede na to, da smo s težavnostjo in z vsem naporom že upravili, si se zagotovo lahko tukaj ustavite za kakšno sekundo, minuto ali pa tudi dve časa in se užijete ene pozitivne energije